Književni opus zamejskega pisatelja Alojza Rebule je obsežen. Ob kramljanju z njim in ženo, pisateljico Zoro Tavčar, se je zarisal portret človeka mnogih življenj, treh domovin in dveh svetov. Skozi vse različnosti in skozi pokrajine duha ga je vabil in vodil žarek slovenske besede. Drugi del portreta Alojza Rebule. Jaz te jemljem popolnoma normalno kot Lojzeta.